Ah, refresh. Airbus Evo ga. VTC. In smo noter. Da vidimo. Ok, s kojim video za začetek? Okay. Punca, lušna za enkrat, bi rekel. Da se Yeah. vidim, ja. And this happens that... Oh, okay. Kaj je to? Je to penis? Yeah. Je, ok. Dobro, torej, ja, That's ne, a hit. a? Ne, mislim, da je transvestit, a, ja, ejakulira, mislim, da je, oziroma, se ne vem, kaj bi rekel, če transvestit ali kaj, ampak očitno ima penis in njoške. No. Dobro zgleda, drugače Ja, dobro ampak zgleda. še težko rečemo, da je to slabo, ne? Mislim, Rekl, no. začel sem s to, je pa ne pa punca in to je na to. In takoj na tem Joj, zdaj pa ka... je začela rajcati svoj penis, Kaj tako smo pa da. zdaj prišli? Aha, se pravi, ja, okej. Okay. Na Čin, čin. dobro zdravje. Dobro zdravje. Zdaj sem zelo vesel, da smo odrezali pri pasu ta video. Lahko, zelo hitro prišel slovenske novice, drugače. shit. Ja, ampak to zanimive svetove odpiramo. Ena Nič. velika donacija. Ja. Nekdo, pač z imenom nekdo je doniral 50 evrov in napisal, da nam napisal. Ja, Okay. ki ve, kaj smo odprli. Ja, zgleda, ja. Mi smo prvi, ki se opečemo na neki Kaj vidici. pa, če bi šli še mal pogled, mogoče pa to šala bila, pa je tle, mislim, Mislim, ni, ko ne? sem videl ejakulacijo, sem bil, ne, to ni žal. Aha. To zgleda kar organsko. Mislim, da ne, Ja, mislim, da ni. ne. Ja, mislim, po eni strani mi je žal, po drugi strani sem srečen, da tega ne gledate, ker je tako, je zelo dekliško zgledal obraz, zelo, pač, Marko, če rečem, da sem confused, a sem dosti Ja, ne, tako. Zelo lepo prsje, zelo dekliški obraz, tako Yes. konkreten, tako Ja. razumem.